poslušalci in navdušenke, prav lepo pozdravljeni v projektu Teniško aktivni. Se zdaj selimo v Teksas, v Združene države Amerike, kjer je na drugi strani Sven Lah. Sven, lep pozdrav. Pozdravljen. Ja, nekako, ko v Sloveniji zdaj rečemo Teksas, takoj pomislimo na Luko Dončića. Tvoja univerza je zelo blizu Dallasa. Spremljaš kaj NBA košarko? Ja, seveda. Mislim, da je Luka, če ne najbolj aktiven, vsaj v Dallasu, bi po moje z samozavestjo rekel, da tudi v celem Teksasu, kot športnik in kot oseba. Imel sem srečo, da sem jaz bil na študiju, oziroma da sem prišel na študij v Teksas pred njim, pa da so se pol stvari poklopile, da ni šel v Atlanto, pa da je pol pristal v Dallasu. Pa veš, da ima zelo rad tenis. Tako prije v Slovenijo, ves čas igra tenis. Ja, sem slišal. Sem tudi videl na Instagramu par slik s Novickim, ko so igrali na nekih dogodkih. Dobro, pustimo zdaj Luko Dončića, pa se posvetimo tebi osebno. Torej, Sven Lah, nekdaj, mislim, da 74. mladinec, zdaj pa torej na študiju v ZDA na univerzi Baylor. Pa začniva, zakaj si se odločil, da boš šel na univerzo? Bil sem, mislim, da prepričan v ta korak, ko sem bil star tam okoli 16-17 let. Sicer moja prva izbira je bila Ohio State. Nekako sem bil z njimi povezan preko Zorana Krajnca, ki je bil moj trener od malih nog, in pa preko Blaža Role. On je tudi sam v bistvu to pot izbral, da ni šel direkt pro, da je šel prvo na študij, pa pol pro. Stvari se pol nekako niso poklopile najbolj. Z Ohio Stateom pa sem pol pristal na Bayloru, ki je pa, če gremo mogoče par let nazaj, Matijas Gaga je bil v bistvu zelo dobra konekcija, da sem uspel priti sem. Glavni trener, ki smo ga imeli v mojem prvem letniku, je bil v bistvu tudi njegov trener. Mislim, da so osvojili oni prvenstvo 2-4. On je preživel, mislim, 3-4 leta tu, pa sem se pol z njim povezal. Za študij pa sem se načeloma odločil zaradi tega, ker se mi zdi, da je bila dobra popotnica za naprej. Nisem hotel vzeti rizika, da bi v bistvu šel na pro brez neke izobrazbe, ki bi mi zagotovila vsaj neki dobiček v prihodnosti. Pa vsi vemo, da v bistvu da je težko prodreti skozi ta svet v tenisu, ko si star 16, 17, 18 let. Da redkim uspe, ki pač imajo vse možnosti in pa potencial in talent. Ampak se mi zdi, da je bila to prava izbira, da sem izbral študij. Ravno to, morda malce poveš o samem študiju, kaj študiraš oziroma si že doštudiral? V šoli sem sem diplomiral iz financ, leto pa pol nazaj, pa zaradi covida smo dobili dodatno leto, ki mi je v bistvu omogočila še pol nadaljevati študij. Tako da bom zdaj v bistvu v času 2 tednih, mogoče 3, nekje v sredini maja se nam zaključi ta semester, pa bom dokončal še masters. Na študiju pa je drugače zelo zanimivo. Tenis postane malo bolj ekipni šport. Mogoče za te, ki poslušate ta pogovor, ne veste, kako ta stvar deluje, ampak igra se na skupni, vsaka tekma šteje posamezno točko, ampak se pol sešteje skupaj, se pravi kot mogoče sistem podoben ligi, ko imaš več tekem, pa se pol seštejejo zmage in porazi. Prva ekipa, ki pride do 4, igrajo se 3 dvojice, 2 moraš zmagati za točko, se pravi tista ekipa, ki zmaga 2, dobi 1 točko, pol so pa na vrsti še single, 6 singlov, ker pa vsaka tekma šteje 1 točko, se pravi 7 točk skupno. Ekipa, ki prva pride do 4, zmaga tekmo. Kako kakovostne pa so te tekme, glede na to, da si šel na univerzo, tudi z mislijo, da bo šel na profesionalno turnejo, če lahko temu tako rečem. So še te želje?
Teh želj verjetno ni več, vsaj trenutno ne. Za naslednjo poletje plus še mogoče leto dni sem se odločil, da se bom preselil v New York. Mogoče tenis pustim malo na strani, ampak vrata pustim odprta. Mislim, da mi leto dni, mogoče, če se življenje me vrne spet na glavo, se odločim nazaj za tenis, ampak zaenkrat sem se odločil pač za New York, brez tenisa. Glede same kakovosti na univerzah pa je v preteklosti so mogoče igralci kot John Isner, Kevin Anderson, Steve Johnson in podobni, vsi bili na univerzah, tako sem omenil prej Blaža, tudi on je en izmed njih. Pa tudi trenutno, če bi šli po lestvici navzdol, se najdejo igralci med vse po 200 pa do 500 na ATP-ju, tako da to so v bistvu igralci, ki igrajo v najboljših ekipah, tako en izmed njih smo mi. Recimo naš prvi igralec je igral letos Davis Cup proti Španiji, zmagal je par Futuresov lani jeseni. Tako da se mi zdi, kakovost je dobra, da igralci, ki so top uveščeni, imajo zelo dosti izkušenj, mogoče ne toliko na challengerjih, ampak vsaj na futuresih. Je sicer malo bolj težko uskladiti turnirja plus šola plus sezona, tako da se jesenski del, če imaš željo, se lahko pač zbereš, ali boš igral študentske turnirje, ali boš igral mix med študentskimi in futuresi, ali pa samo pro, tako da v bistvu kako komu paše. Ampak ja, kakovost se mi zdi, da je zelo dobra in za igralca, oziroma za mladince, ki nočejo iti direkt pro, mislim, da je univerza najboljša izbira. Ravno to, dejal si, da si pri 16 nekako začel razmišljati o Ameriki. Kakšen bi bil zdaj, ko ima vse te izkušnje, tvoj nasvet, zdaj tistim, ki so stari 16-17 let, kako naj se odločijo za pravo univerzo, kaj naj gledajo, kaj pridobijo morda, da narediš malce reklame, tudi za študije potrebno nekaj narediti, ne? Seveda. Zdaj tako je, lahko se gleda na to stvar z dveh vidikov. Jaz kot tenisač sem imel zelo dobre izkušnje, oziroma še traja ta izkušnja, še naslednji mesec dni. Kot igralec, dobil sem vse možnosti, da napredujem v tenisu, od trenerjev do pomočnikov izven teniškega vidika, mentalnih trenerjev, fizioterapevtov in podobnih stvari. Te zadeve mislim, da so na večini univerz zelo dobro urejene. Potem število tekem dobiš, v vsakem primeru, če izgubiš, igraš pa še naslednji dan oziroma naslednji vikend. Plačano je vsa potovanja, zdaj odvisno tudi, če dobiš štipendijo ali ne. Tu je malo dileme, ko gledaš v bistvu za študij. Po moje najboljši nasvet, ki bi ga jaz imel za tenisače, ki želijo v bistvu prodreti skozi ta svet, da se malo pokažejo na mladinski kategoriji. Mislim, da če ti uspe priti med top 200, bi skoraj brez problema mogel najti neko šolo, ki je visoko uvrščena, plus dobiti štipendijo. Jaz sem bil sam med top 100, ko sem bil star 17, pa sem imel dosti ponudb, recimo. Moje želje sicer niso bile, da grem na neko šolo, kjer mogoče nimam nobene konekcije, oziroma ne poznam nikoga, oziroma ne poznam šole same po sebi. Tako da sem v bistvu zbiral med mogoče 2-3 šolami. Ampak za igralce, recimo, ki pa mogoče nimajo take prioritete, oziroma jim ne uspe najbolj med mladinci, mislim, da toliko univerz v ZDA, da če se res hočeš sem preseliti in posvetiti tenisu in šoli, mislim, da brez problema se najde šola za kogarkoli.
Razmišljaš morda, da se boš nekoč morda vrnil nazaj v Slovenijo, dejal si New York, pa morda kasneje tudi Ptuj, da se vrneš Zoranu Kranjcu in mu pomagaš polnje novih projektov, pa mu zdaj ti pomagaš, tako kot je on tebi od začetka tvoje teniške kariere, s kakšnimi svežimi idejami, tudi morda z področja financ. Ja, jaz bi z veseljem. Z Zoranom smo v kontaktu, mogoče ne vsak dan, ampak vsaki teden se slišimo po tenisu, o bilo čemu v bistvu. In ja, Zoki je moj drugi ati. Bil sem z njim od prvega dne dobesedno. Pol se nam je Tamara priključila, pa še, ko smo bili zelo mladi, še je bila Nina Potočnikova, ampak pol smo nekako, jaz pa Tamara nadaljevala z Zoranom. Vse, ki me je nekdo naučil na teniškem igrišču, moram dati Zokiju kapo dol. Tako da ja, če se v prihodnosti pokažejo priložnosti za povratek pomoči, oziroma da mu jaz pomagam v kakem koli smislu, z veseljem. Moja vrata so vedno mu odprta. In upam, da bomo sodelovali nekako v prihodnosti. Ker si ravno omenil Tamaro, te je morda kdaj premagala in kdaj si morda ti začutil, da bo šla tako visoko? Če me je premagala, sigurno. Ne spomnim se točno, ampak po moje sigurno. Glede same prihodnosti od Tamare, jaz sem bil vedno mogoče ne toliko začuden, ampak malo presenečen, da so mediji oziroma ljudje izven imeli zelo velike, kako bi rekel, dosti se je pričakovalo od nje. In se mi zdi, da je to malo vse skupaj trajalo. Koliko jaz sam poznam od malih nog, vem, da je ona zmožna več, kot je trenutno dosegla. Ampak se mi zdi, da malo bolj, da traja pri njej stvari, da stečejo, ampak včasih traja malo dlje, kot bi si vsi želeli. Tako da mislim, da ja, upam, da ji uspe osvojiti Grand Slam čim prej. Če me nekdo vprašal, če je to možno, absolutno. Samo vprašanje časa, po moje, malo kasneje, kot bi si vsi želeli, ampak mislim, da bo v prihodnosti, da ji bo uspelo. In trenutno na dobri poti. Ja. Prav nikamor se seveda ne mudi niti Tamarini, niti tebi, Sven. Hvala, da si vzel ta čas in srečno torej v Združenih državah Amerike. Morda imaš še kakšno sporočilo za nas Slovence, za domov? Hvala tebi za ta pogovor. Mogoče eno sporočilo za domov. Doma je še vseeno najlepše. Priložnosti za narediti nek denar in si zaslužiti, mogoče niso najboljše doma, ampak samo kako življenja in hrane in vsega tega, kar se ne tiče denarja, mislim, da je pri nas na zelo visokem nivoju in upam, da ljudje, ki živijo doma, da ne gledajo na Slovenijo kot neka slabost, ker imamo dosti vsega, ki mogoče v Ameriki tudi nimamo. Hvala lepa za ta zaključek in srečno v Teksas. Spremljajte še naprej Luko Dončića, morda boste nekoč odigrala tudi kakšen niz. Hvala že.